v naši sredi. Lepo pozdravljam predsednika vlade, gospoda Janeza Janšo. V začetku bo dal 15-minutni uvod, potem pa bo čas za poslanska vprašanja. S tem, da bi se že zdaj jaz upravičil, da po tem uvodnem delu moram iti na oziroma na ministerial NATO, tako da bo besedo prevzel državni sekretar gospod Dovžan. Prosim, predsednik. Ja, hvala lepa. Upam, da ste bolj nežni kot na poslanskih vprašanjih. Lepo zdrav sem skupaj. Rekli so mi, da ste že večino stvari obdelali, tako da je moje delo lažje. Mogoče pa vendarle, no, nek oris razmer, kot jih jaz vidim v svetu, ki ga pokrivate oziroma kjer predstavljate interese države Slovenije. Zdaj smo nekje še vedno v epidemiji oziroma pandemiji. Mislim, da v tej dvorani ni nikogar, ki se ne bi tako ali drugače s tem ukvarjal v zadnjem letu. In na nek način je treba reči, da je po eni strani ta pandemija spremenila marsikaj v mednarodnih odnosih, predvsem pa je dodatno pospešilo nekatere trende, ki so bili tako ali tako v toku. Zdaj, če pogledamo ekonomsko sliko globalne ekonomije in jo primerjamo s tem, kar je bilo pred letom in pol, natančno vidimo, kjer je država in kjer je celine so v tem času izgubile na gospodarski rasti pa na dinamiki razvoja, kjer so napredovale. In glede na to, da so tukaj seveda velike razlike med glavnimi playerji v svetu, bo to določene trende, ki so se že prej nakazovali in seveda niso včeraj, še dodatno pospešilo ali pa jih izjasnilo. Zdaj, če sem pogledamo gospodarsko rast Kitajske že v lanskem letu in padec Evrope, Severne Amerike, pa tudi Indije in številnih drugih držav. Ne. Zdaj, če gledamo G7, potem vidimo zgolj Kitajsko z pozitivno rastjo. Če gledamo G20, je slika zelo podobna. Tako da je ta pač novonastajoča bipolarnost na podlagi tega, kar se je dogajalo v zadnjem letu in pol, ona je še večje dejstvo, kot je bilo prej. Bomo še prej prišli do tega, da bomo pač imeli dve osrednji svetovni sili, nekaj regionalnih sil, nekaj povezav, ki bodo ohranjale avtonomijo, podpornost, upajmo tudi Evropa med njimi in pač veliko, veliko drobiža. Zdaj, mi kot del Evropske unije, pa Evropske monetarne unije, smo bili seveda na tisti strani sveta, ki je beležil ne samo padec gospodarske rasti zaradi pandemije, ampak je bil soočen tudi z vsemi ostalimi nesrečami, ki jih je pandemija prinesla. Je prinesla tudi nekaj novega zavedanja, kar je dobro, ne? Sicer pa je razgalila težave, ali bolje rečeno, odplaknila iluzije, ne, ki so se prej leta ali pa desetletja gojila, če da je svet globalen, da tisto, kar nimaš doma, lahko dobiš kjerkoli, da tisto, kar nimaš doma, pa doma ne možeš proizvesti, lahko ceneje v realnem času v globalnem svetu, ne, pridobiš iz katerega koli dela tega sveta. Zdaj, za nekomejen obseg to drži in bo v veliki meri najbolj držala tudi v prihodnje, ne, za tako imenovano kritično infrastrukturo ali pa kritično dejavnost, pa se je lani izkazalo, da pač temu ni tako.
temu ni tako. Če se spomnimo, kako smo se počutili pred dobrim letom nazaj, ali pa kako je izgledala Evropa, ne, kot v feudalnih časih. Ponekod so veljali vojni zakoni, drugod so celo lokalne oblasti plenile zaščitno opremo. Predsedniki velikih držav Evropi so pisali zelo vljudna pisma in prošnje kitajskemu predsedniku zaradi zaščitnih mask in ventilatorjev. Na nek način se iluzijo o tem, kako je to vse lepo urejeno. V globalnem svetu pač se sula. Žal je tudi ta notranja povezanost pa solidarnost v tistem času znotraj Evropske unije. Zdaj, mogoče je besedo odpovedala, ne, pretežka, ampak ker takrat, ko pač nimaš težko z nekom drugim deliš. Ne. Ampak vseeno, no, je pač treba priznati, da na to nismo bili pripravljeni, da je bilo v Evropski uniji mogoče nekaj držav, dve, mogoče tri, ki so bile bolje pripravljene na to pandemijo, nobena v zadostni meri in to kljub temu, da obstajajo že desetletja opozorila Svetovne zdravstvene organizacije, obstajajo ocene za posamične države, tudi za Slovenijo je bila narejena leta 2017, ko je bila delegacija Svetovne zdravstvene organizacije tukaj, ampak nihče tega ni resno jemal in ni bil pripravljen, ni bilo zaščitne opreme, predvsem pa ni bilo ukrepov, ne, ni bilo jasnih ukrepov v načrtih, ki bi omogočali stabilno ravnanje, ki bi se ga v veliki meri dalo predvideti, ker pač to ni prva epidemija ali pa pandemija, ki nas je zajela in pač nekatere reakcije so lahko vedno enake. Skratka, ni šlo tukaj za neko situacijo, ki je ne mogli pričakovati ali pa ki je bila popolnoma izven tega, kar dosedanje izkušnje omogočajo ustrezen odgovor. Zdaj, Evropsko unijo je ta dodatna nesreča pa zadela v nekem času, kjer smo bili sredi dveh nasprotujočih si trendov. En trend je bil pozitiven, to je okrevanje po finančni in gospodarski krizi. Evropsko gospodarstvo to je dobro zajelo sapo. Tudi Slovenija končno prišla v zadnjih letih z rastjo na zeleno vejo. Evro se je okrepil in tudi ostali makroekonomski kazalci za evropski prostor so bili dobri. Po drugi strani pa smo bili tudi pač del negativnega trenda, ki se mu reče krčenje Evropske unije, ukvarjali smo se z Brexitom in z doseganjem dogovora z Veliko Britanijo o odnosu po izstopu iz Evropske unije. In to krčenje Evropske unije je nekaj, kar je seveda trend, s katerim se bomo ukvarjali tudi v prihodnje, predvsem z vprašanjem, kako ga obrniti. Da iz zgodovine vemo, da pač neke skupnosti, takšne ali pa drugačne, bodi si rastejo, bodi si stagnirajo, bodi si se krčijo. In ko se začnejo krčiti, je to velikokrat nepovraten proces. Zdaj, do izstopa Velike Britanije se je Evropska unija zgolj širila in mi smo bili del Big Banga, se pravi velike širitve. Ta velika širitev je prinesla ne samo veliko optimizma v Evropo v tistem času, ko smo mi vstopali, ampak je prinesla tudi znaten skok ali pa porast blaginje. In to ne samo na ozemlju ali pa na teritoriju držav članic, ki smo vstopile, ampak tudi na zahodu, ker so pač razširili trge
In če danes računamo neto pozitivne učinke širitve Evropske unije na GDP posamečnih držav, potem ta teza, kako so prišli revni v Evropsko unijo in tisti bogati so morali začeti plačevati zanje kohezijska sredstva in so na zgubi in moramo biti za to zelo hvaležni, ta teza nima realne osnove. Zdaj, lani, ko smo se pogajali o novi generaciji EU, pa o vseh teh sredstvih potrebnih za okrevanje po pandemiji, smo po mnogo truda dobili na mizo tudi konkretne izračune makroekonomskih učinkov širitve Evropske unije za zadnje desetletje in pol in to je win-win situacija za oboje. Se pravi, tudi Zahod je tukaj zelo pridobil, močnejša je bila ekonomija, takrat bolj se je lahko razširila na nove trge, brez omejitev in zaradi tega so imeli znatno rast. Zdaj, glede na to, da smo mi nekje blizu ene subregije, kjer so države kandidatke za članstvo v Evropski uniji, ki imajo tudi edine teoretično zagotovljen status, ko izpolnijo pogoje na podlagi solunske agende oziroma solunskega zaključka Evropskega sveta. Je seveda to vprašanje širitve za naše dodatno pomembno in ker je pred nami vodenje sveta Evropske unije še toliko bolj. Zakaj? Zato, ker karkoli v zvezi s tem naredimo, lahko naredimo še toliko majhnih korakov, pa lahko se te države kandidatke še tako trudijo pri izpolnjevanju pogojev v odpiranju in zapiranju poglavij in tako naprej. Zdaj, dokler Evropa ne razčisti in dokler Evropska unija ne razčisti tega vprašanja, dokler ne doseže enotnosti okrog tega, da potrebujemo obraten trend odkrčanja, da mora biti to strateški odgovor na sedanjo situacijo, toliko časa bo večino tega napora brez nekega končnega rezultata. Tako zdaj, pred nami je, upam, neko obdobje, ko bomo pravili z epidemijo, ko bo Brexit počas postal zgodovina, v katerem se bo pač treba osredotočiti na odgovor na vprašanje, zdaj, kaj je v smislu teritorija varnosti izpolnjevanja zgodovinskega poslanstva Evropske unije, združitev Evrope, svobodne cele, v miru samo. Zdaj, kako to revitalizirati, kako ponovno umestiti na vrh dnevnih redov in se osredotočiti na to. Predvsem pa je treba priti do spoznanja, ki je po mojem mnenju tukaj, ki je vsem očitno, ki če pogledamo, kako so šle stvari naprej v zadnjih 15 letih, ni treba biti velik genij, da vidiš, da če se na evropski celini ne širi Evropska unija, se širi nekdo drug. Vidimo to na Balkanu, vidimo v vzhodni soseščini, v tem času smo samo še preštevali dodatne zamrznjene konflikte, vsak dodatni zamrznjeni konflikt je pač postal nogo med vrato za eno od potencijalnih novih članic Evropske unije v vzhodnem sosedstvu. To, kar Turčija, ki se tudi sama kandidatka počne z nekaterimi politikami na Balkanu, sicer ni zamrznjen konflikt, je pa enako podstavljanje noge med vrata, kar se širitve tiče. In dalj časa bo Evropska unija oklevala pri iskanju odgovora na to vprašanje, da je širitev strateški odgovor na vse te izzive, tudi varnostne, večji bo problem.
bolj bodo ta priškrnjena vrata blokirana. In zdaj ena od naših ciljev naslednjega pol leta je, da to dilemo skušamo čim bolj razčistiti. Ker v Evropski uniji je večina držav naklonjenih širitvi, ne, so pa države, in to zelo pomembne, kot sami veste, ki ne morem reči, da niso naklonjene, ne, ampak vidijo v prihodnji širitvi pač prej ali pa v hitri prihodnji širitvi prej probleme zaradi svojih specifičnih, bom rekel, nacionalnih ciljev. Ampak to razpravo pač treba opraviti. Evropa je to sposobna, vendar samo pod pogojem, da ne bo spet neke nove krize, ne, ker potem se bomo ukvarjali s tem. Značilnost za Evropsko unijo je to, da se lahko hkrati ukvarja samo z enim velikim problemom ali pa samo z enim velikim ciljem, da se je sposobna poenotiti okrog cilja in poti do njega, ampak ne, če je polno problemov. Ne. Če je to peta točka na dnevnem redu, nikoli ne priješ do nje. Se sami veste iz neposrednih izkušenj, še posebej tisti, ki delate ali pa ste delali v evropskih institucijah ali pa blizu. Tako da, če skušamo tudi v tem času našega vodenja Sveta Evropske unije iskati nek strateški izziv, potem je to to. Ne. Se pravi, odpirati razpravo v tej smeri, ne, skušati naše kolege, skušati našim kolegom odpirati oči, da vidijo v širitvi, ne, enak strateški cilj, kot se je videl takrat, ko smo mi vstopali v veliki skupini v Evropsko unijo. Če tega ne bo, potem, glejte, ne, mogoče še kako državo z veliko muko počasi še spravimo zraven, ampak ne gre sem za tono. Zdaj, če se bo Evropa ukvarjala s širitvijo, potem se bo manj ukvarjala z umetnimi problemi, ki si jih sama povzroča. Sami veste, kako je to. In če bo še v trendu to smer, ne, potem se bo krčenje nadaljevalo, slej ko prej. Ker zdaj je duh ušel iz steklenice. Tako da ta razprava je zelo potrebna in jaz verjamem, da se bo vsaj en krak smeri razprave v okviru konference o prihodnosti Evrope vrtel v to smer, vsekakor se bomo mi trudili, da bi se. Zdaj od ostalih, zdaj govorili ste že o prioritetah predsedovanja, ne bom še enkrat naštejal, samo kje jaz vidim glavni izziv. Z Evropska unija se je zastavila ambiciozen cilj pri okrevanju, kar je dobro. Zdaj, če smo bili v začetku lanskega leta razočarani zaradi tega, ker na epidemijo nismo bili pripravljeni, potem smo bili zelo veseli, ko smo našli relativno hitro soglasje o tem, kako odgovoriti z obsežnim ekonomsko-finančnim paketom na vprašanje hitrega okrevanja po epidemiji. Zdaj, tako hitrega dogovora ni bilo doslej nikoli, niti ko je šlo za 7-letni finančni okvir. Ne, zdaj smo to dosegli skupaj. Ne. Skupaj za 7-letni finančni okvir plus za pakete za okrevanje. In to je zelo pač optimističen del lanskega leta. In zdaj je potrebno, se je večina držav to že naredila, ko je svoje nacionalne programe za okrevanje usklajevala, zdaj te dodatne inštrumente vključiti v zeleni in v digitalni prehod. Zdaj, kar se tiče digitalnega prehoda, so tukaj neke razlike, ampak ne tako velike. In tukaj so vprašanja, ki so samo
kjer so odgovori samo po sebi umevni. Ne. Oba akta, ki sta ključna s tem zvezi in tudi ključna glede prihodnih lastnih virov Evropske unije, se pravi uredba o digitalnem trgu, pa uredba o digitalnih storitvah, tukaj gre za skupne interese, lahko jih rešimo skupaj, nobena država, niti Francija, ki to sicer samo poskuša, ni dovolj velika, da tukaj ta problem reši. Ne. Da nekaj tega profita, ki se steka zdaj iz evropskega digitalnega trga v Kalifornijo, ostane tukaj. Ne. To je v skupnem interesu in bo veliko problemov, tudi veliko naporov, skupnih evropskih naporov bo treba vložiti, da se bo v okviru svetovne trgovinske organizacije, pa najprej G7, dogovorilo predvsem z Združenimi državami za naslednje korake, ampak če bo Evropa vztrajna tukaj, je to možno in to tudi ne predstavlja zelo velikih delitev v Evropski uniji, nekaj držav, ki zdaj pač dajo tem multinacionalkam ugodnejši položaj in zato nekaj dobije, sicer ne, mogoče en manjši problem, ampak na koncu bodo tudi oni več dobili, če bomo to skupaj uredili in tukaj lahko naredimo pomembne korake naprej že v naslednjega pol leta. Bistveno težje bo pri zelenem prehodu. Tukaj smo se uskladili okrog ciljev, okrog nekaterih poti do tega, ko gre pa za nacionalne prispevke in za nacionalne deleže, imamo pa 27 držav za 27 ekonomijami, ki so v različnih položajih in kadarkoli se debato o tem odpre, je to dolga nočna seja. Nekateri ste bili zraveni in veste, kako to zgleda. 15. julija bo komisija prišla z zakonodajnim paketom in to bo trenutek resnice. To bo trenutek resnice, verjetno, kar se same teže dosjeja, tudi za nas najtežja stvar v času naslednjega pol leta. In tudi brez nekih velikih ambicij, da to lahko zaključimo, tudi ni treba, no. Tudi francosko predsedstvo bo zelo težko tukaj v celoti prišlo do konca. Zelo veliko odvisno tega, kako bo uspela komisija že na samem začetku nasloviti specifične probleme večine držav. Ni dvoma, da se jo pri nekaterih velikih zelo potrudila. Ne. Zdaj, naš cilj pa je, da se potrudi pri vseh. Ne. Bo treba veliko naporov vložiti v to, da bo temu tudi dejansko tako. Zdaj, kar se tiče končnih pričakovanj konference o prihodnosti Evrope, jaz vidim daleč največjo možno dodano vrednost te konference v odkriti razpravi o tem, kako naj bi Evropa dejansko zgledala v prihodnje. Ne, ne samo, ne vem, po stopni blaginje, pa po rekel, mehkih vsebinah, ne, ampak tudi kako naj bi izgledala geografsko. Kako naj bi izgledala v smislu svoje pozicije glede bližnje soseščine in nasploh v globalnem svetu. Zdaj, zato niti ni treba spreminjati pogodb, ne, ali pa formalne ureditve. Ne, tukaj je lahko razprava sama. Če je dovolj odprta, tudi dovolj ne, argumentirana, kjer se različni pogledi soočijo, prinese spoznanja, ki potem vplivajo na naslednje korake. Kar se tiče institucionalnih prebojev na podlagi te konference, zdaj, moje osebno mnenje je, da ni možno, da bo prišlo do soglasja glede spremembe načina odločanja, kar si nekateri želijo, ali bistveno drugačne vloge evropskih institucij, kar si tudi nekateri želijo. Tukaj jaz ne vidim možnosti, da od časa enega leta pridemo do kakega soglasja, mogoče se bo kakšna stvar dodatno zbistrila. Vidim pa možnost tudi v smislu pravne, formalne nadgraditve evropskega okvira, na točki, ki se reče odpornost, ne, ali pa strateška avtonomija, kot temu pravijo Francozi.
Tukaj pa je, nas je pandemija vse pripeljala do izkušnje, da je tukaj pač potrebno. Tukaj zadeve, ki zaradi katere pravzaprav Evropsko unijo imamo, da je bistveno lažje, cenejše, učinkovito, če zgradimo neke skupne instrumente za spopad z takšnimi izzivi. In verjetno je ta korak možen, ne? Tudi kar se tiče institucionalne nadgradnje, mogoče delno tudi na področju kibernetske varnosti. Kibernetska varnost je tudi nekaj, kar s čemer se nobena posamična država Evropske unije ne more dovolj učinkovito soočiti glede na realne grožnje, ki obstajajo, ne, in ki smo jih v nekem manjšem obsegu praktično v smislu realizacije deležni vsak teden v Evropski uniji. Ne mine teden, da kaka država ne bila napadena s kibernetskim napadom, ker se testirajo posamične strani, stvari. In tukaj je jasno, da mora Evropska unija zgraditi skupen požarni zid, skupne kapacitete za boj z to grožnjo, ne, ker če bi bili dejansko deležni kibernetskega napada v velikem obsegu, ne, to so lahko precej hujše posledice, kot so bile posledice pandemije. Tudi glede tega obstaja dokaj široko soglasje znotraj Evropske unije in na podlagi tega je možna kakšna dodatna administrativna nadgradnja. Toliko. Vedite. Ključen izziv, ki je pred Evropsko unijo in tudi pred nami v naslednjega pol leta, v naslednjem letu ali pa v okviru naslednjih dveh let, je, da se postavi nazaj na noge, da se stabilizira in da si zastavi nadaljevanje strateškega cilja. Ne, del tega pa je zagotovo širitev. Hvala lepa. Za 3 minute naredimo odmor, da lahko pripravimo prostor za nadaljevanje seje.